Dobar dan je, lijep pozdrav energijske napovedi dneva, s vami sem Andreja. Sreda, 8. junije in dopoldne vas bo malo medlo, tako da boste šele okoli poldneva lahko začeli zares dobro razmišljati kljub luni v devici. Popoldne boste se tako dobro angažirali v smiselne dejavnosti in imeli uspeh v vseh natančnih delih, ter se ob tem celo sprostili. Malo pred 18. uro pride luna v znamenje tehtnice in sprostili se boste lahko v odnosih in pogovorih. Do 16. je v vrtnarstvu še čas za podzemne plodove vseh rastlin, to je se pravi tiste, ki razvijajo plodove v območju korenin, po 18. uri pa čas za cvetnice. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, device, škorpioni, tehtnice in kozorogi. Pa srečno!